Začela v bistvu takrat spomladi 2004, potem takrat se je že v bistvu začela pač v Rokovi glavi najprej, potem pa pač v produkciji Cezama in o pomoči Cezama in Petra Andreja in vseh, ki grejo zraven. Ingrid, če gremo? Glasba in besedila so v bistvu priredbe, je šlo, je morebiti se tukaj zapletlo, da tako dolgo ni prišlo do izida vašega prvenca. Ja, v bistvu se je zaradi tega zapletlo. Pač ni lahko urediti za 17 pesmi vse avtorske pravice in se dogovoriti z vsemi ljudmi, ki stojijo za tem. Tako da ni bilo enostavno. Izpadlo je, da ste prekinili s projektom. Je to res? Stvari so prišle nekaj pisnem obdobju do konca in spontano se je v bistvu tako zgodilo. Toliko se je spontano začelo, toliko se je spontano. Pa, mogoče tudi je posledično to, da ni bilo avtorskih pravic, ni še CD. Vaš CD je šel pri založbi Sanje in ravno zaradi tega dolgotrajnega procesa, da CD izide, je menda v paketu še en CD. Ta CD pač ob njemu je še pač bootleg zraven, ta pač skopiran CD iz Jazz kluba Sačmo takrat, ampak da je pač čisten in pač načeloma pač ga je lepše poslušati od onega prejšnjega, ki pač je bil prepečen samo zato, da pač je cena malo zarasla. Širijo se zgodbe, da je celo Cankarjev dom želel odkupiti ta posnetek in ga dajati za poslovna darila. Mogoče ne bi povedal, kaj smo si mislili, sam bili smo pa presenečeni. V bistvu bil to nek tak fenomen, no, za nas. Sploh, ker smo prej ful dosti stvari delali v različnih bendih, mislim, na to, ta projekt nismo niti kaj dosti, mislim, pozornosti vlagali pa truda, ne, mislim, malo smo se že potrudili, ampak ne, nismo pa niti v sanjih razmišljali, da bo to tako uspehno. Da smo bili kar malo presenečeni. Pač v planu sta bila dva koncerta in potem bi se ne projekt zaključil. No, kako vas je mogoče to zmotlo v minus, če se marketinško misli? Ja, tako je to, če nisi izkušen, se ti lahko tako zgodi. Ne, se dejstvo je, da danes CD-ji bolj malo lahko zaslužiš ne, kot band. Ker to je v bistvu stvar založbe, pa večinoma recimo dosti peče te CD-je, tudi na to, kaj dosti ni zaračunati. No. Sam noben pa ne ve, kak bi se lahko scenarij odvil, če bi tako in tako bilo, da bi imel pod kontrolo vso to maso CD-jev. Kdo ve, kaj bi se zgodilo v finančnem smislu in estradne, ne reči tako, če to vprašanje. Da. Je pa to vredno fenomen, ko se nam ne bo več zgodil. Nika, spremljate odlična džezovska instrumentalna zasedba. Njihove zgodbe so kar poznane. Kako se je začelo s tabo? Se tiče te malo večje medijske pozornosti, definitivno s Patetikom. Prej pa pač sem živela normalno, študirala vse, sem, v bistvu vse, tu se je potem tudi malo razhajali, smo se zato, ker jaz v bistvu takrat je bilo to vse zelo neplanirano in jaz sem imela ambicije končati faks načeloma in potem mi je ta Patetik vmes prišel, ko še sama nisem vedela, kaj s sabo, kaj z njimi, vedela pa sem, da sem dejansko ne dovolj profesionalna in predvsem ne zrela, da bi pač bila takim stvari. Kritiki te primerjajo z Billie Holiday, kaj ti na to rečeš? Ja,
kaj je, v bistvu Billie Holiday, Ella Fitzgerald, pa take gospe, to so v bistvu kraljice, konec koncev jazza, mislim, bo večne, mislim, tako da, kako, kdorkoli, ko me bo primerjal s tem, mislim, ne, mislim, jaz bom vseeno sprejela kot kompliment, samo je pa smešna, zelo stvar, naprimer, jaz, ko sem začela, da je gospe vse poslušati, mi je zmeraj Ella izstopala, Ella je pač bila tisto, mislim, in je v bistvu Billie šla prav, v bistvu zaradi tega njenega načina, tako malo, tako nisem vedela pač točno, kaj želi, in mi, v bistvu sprav ni bila toliko simpatična, potem pa je to vse tako naneslo in bili sem, bili tja in potem sem dejansko več začela poslušati, vse ne vem. Zdaj pa čisto drugače gledam na vse skupaj, kot da jo nekaj, samo kak jo ne razumem. Ko te ljudje iz publike slišijo prvič, težko razumejo, kaj poješ. Mnogi ne vedo, da se sploh poje v slovenščini. Zakaj gre? Je to namenoma popačen glas ali interpretacijo? Za interpretacijo gre predvsem, se mi zdi v prvem planu, potem pa je pa res, da nisem na začetku še niti bila sama dovolj pozorna, zato ker še sama nisem vedela sploh vse pravno, tako da vse trudim, v bistvu želim si, da bi bilo vsem razumljivo, pač da se vsaj poje v slovenščini, mislim. Dan pred koncertom, Valentinovim koncertom, smo zdaj tukaj pri klaviaturistu Dekiju doma. Kako izgleda vaša vaja pred špili? Koliko redno sploh vadite za projekt Patetiko? Je zelo domača. Predvsem meni najboljši tip vaje, ko sem doma. Tako da je to tu. Pripravljajo, vadimo pa premalo. Tigrasto pa, črna. Jaz so pet stalni gosti, ne vaja, to je dobra družba. Odražajo kvaliteto naših vaj. Če nismo fajn, če grejo ven, pa vemo, da moramo lepše špiljati. Ja. Kaki so plani za naprej? O tem je zelo težko govoriti, v bistvu bilo kakšni so plani, ko je zmeraj reč zelo riskantna, mislim, zmeraj se lahko, pa zmeraj je odvisno v bistvu od feedbacka publike in vseh pač medijev, koliko se spreme, tako da načeloma plani so dolgoročni, pa mislim, potencial mislim, da je tudi velik, tako da. Kako mislite, da vas publika sprema, kako se vi odzivate, ali ste mogoče že? Tečni publiki, kaj mislite? O tem skrito razmišlja vsak od nas, ampak ne govorimo o tem.